Prvi regionalni kviz, samo na Sport Klub televiziji. Rizik ili oprez? Vi birate. Srećan pozdrav, poštovani... Dragi gledalke, cijenjeni gledalci, dobrodošli. Takole nas je iz zagrebškega studija pozdravio Krešimir Karačić, autor i voditelj kviza Tvegaj ali počakaj. Gre za spektakularno sezono, četrto sezono tekmovanja Tvegaj ali počakaj, ko se bodo prvič pomerili športni novinarji in komentatorji Sport kluba iz celotne regije. Šest predstavnikov iz Srbije, šest iz Hrvaške ter po dva predstavnika iz Bosne in Hercegovine ter Slovenije se bodo merili za naziv najboljšega vse do sredine februarja. V prvem kvizu pa najprej začenjata dva vrhunska komentatorja, najprej komentatorji Srbije, strokovnjak za nogomet Vladimir Živković. Lepo pozdravljeni, pravi Vladimir, upam, da se slišimo. Na drugi strani pa še hrvaški komentator Ivan Ivković, strokovnjak tako za nogomet kot za ameriški nogomet. Lep pozdrav, Krešo, pozdrav sem, pravi Ivan. Vladimir, najprej tebi čestitamo Božič vsem pravoslavcem. Kako bi se na kratko opisal? Vsak tekmovalec se bo moral opisati, tako da začni ti, Vladimir. Neko, ko se dugo bavi sportskim novinarstvom... Sam oseba, ki se dolgo ukvarja s športnim novinarstvom, več kot polovica svojega življenja. Na Sportklubu sem skoraj od začetka, od leta 2006 dalje, predvsem pa sem strokovnjak za nogomet in za ostale športe, pravi Vladimir Živković. Ajde, hvala ti, a evo na početku odmah i da pitam Ivana. Pa še predstavitev tebe, Ivan, kako si? Sem zmagovalec prvega kviza, pravi Ivan Ivković, zato imam na sebi krono. Morao je to izpostaviti, se je pošalil Krešimir. Če bom izgubil, bom seveda izgubil tudi krono. Če pa zmagam, bo ostala na meni. A zato nosiš krono, pravi Krešimir. Mislil sem, da oponašaš koga iz Sneženega kraljestva. Ne, imam pa seboj še čarobno palčico, s katero lahko zamahnem in se spomnim česarkoli. Recimo lahko poskrbim, da ti izgineš. No, mora biti sedaj paličica ne dela. Kako bi se opisal? Sem strokovnjak za nogomet, za ameriški nogomet, za tenis, za košarko, v tem vrstnem redu, tudi za ragbi. Nekako bi se opisal, pravi Ivan, kot entuzijast, kot pionir športne analitike, pa ne samo na Hrvaškem, temveč tudi v celotni regiji. Ne samo u Hrvata, nego i u... Kot pravi Krešimir Karačić, če bi te morao opisati za eno besedo, bi te opisao kot eskapista. Se strinjaš s tem? Kot pravi Ivan, bolje biti eskapist kot ekshibicionist. Tako da nemaš ništa više za dodat. Tako sta torej pripravljena prva tekmovalca, Vladimir in Ivan. Najprej pospremimo žreb letošnje sezone. V prvem srečanju, v prvi oddaji se bosta torej pomerila hrvaški in srbski komentator. Poglejmo še žrebe preostalih parov. Vladimir Živković in Ivan Ivković torej začenjata z obračunavanjem, potem pa nas čaka obračun Gojka Andrijaševića in našega Gorana Obreza. Še drugi slovenski predstavnik, Dejan Obrez, se bo udaril z Goranom Stojanovićem, s hrvaškim komentatorjem. Čaka nas 16 oddaj, vse do zaključka, do velikega finala, ko bomo torej pospremili obračun dveh najboljših, kot pravi Krešimir, čaka na spektakularna sezona z vrhunskimi komentatorji z obilico športnega znanja. Sedaj pa še o pravilih, čaka nas torej 20 vprašanj. Vsako vprašanje bo označeno z določeno temo in potem lahko tekmovalec izbere bodi si 2, 4 ali 6 točk. Ukolikor ne poznajo odgovora, dobijo 4 ponujene odgovore in med njimi izbirajo to, da dobijo zgolj polovico predvidenih točk. Po 20 vprašanjih pa nas čaka še glavno vprašanje, kjer lahko tekmovalec vloži od ene točke do seštevka, ki ga ima v svojem bazenu in na koncu dobimo enega zmagovalca. Kot pravi Krešimir, najbrž bodo gledalci razumeli pravila tudi s časoma, ko bodo seveda spremljali kviz iz tedna v teden. Za nas je to že četrta sezona, pravi Krešimir, seveda pa vabljeni tudi ko gledal vsega arhiva, ki ga najdete na YouTube. Pripravljeni smo torej na prvo vprašanje. Najprej vprašanje za Vladimirja Živkovića. Domačin in finalist je tema.
Kad pravi Vladimir, začel bom s dvema točkama. Da počnem sa dva, ajde. Sa dva boda. Oprezno na početku, Vladimir. Previden je torej na začetku, Vladimir. Takole je Krešimir zaželel srečo. Katera država, katere celotno ozemlje se nahaja izven Evrope, je igrala v finalu svetovnega prvenstva v rokometu? Katera država, katere celotno ozemlje se torej nahaja izven Evrope, je igrala v finalu svetovnega prvenstva v rokometu? Vladimir ima za odgovor na voljo 20 sekund. Poizkuša s polovičko, kot pravi Krešimir, to ni naš kviz. Iste kot je našo vrijeme, Ivanu ide sad u pitanje. Sada lahko Ivan poiskuša s direktnim odgovorom in odgovoril je Katar. Katar je pravilni odgovor. Ivan torej tisti, ki je dobil dve točki. Katar je torej pravilni odgovor. V letu 2015 so katarski rokometaši na domačem svetovnem prvenstvu izgubili šele v velikem finalu proti Franciji. Teda je precej naturaliziranih rokometašev pri Katarcih, veliko Črnogorcev, Špancev, Srbov v reprezentanci. Ja, kot pravi Ivan, dosti naturaliziranih rokometašev. Tu se je seveda pošalil na to, da bi brez tujcev Katarci težko prišli do finala svetovnega prvenstva. Pa še drugo vprašanje. Isti primek, različen šport. Štiri točke, pravi Ivan, težavnost, ki si jo je izbral. Kako se piše aktualna prvakinja UFC, Valentina, ki si deli priimek z legendarnim ukrajinskim nogometašem? Aktualna UFC prvakinja v najlažji kategoriji Valentina. Ivan ne pozna odgovora. Dalje. 10 sekundi dalje. Tudi Vladimir Živković brez odgovora na to vprašanje. Dalje. Dalje, kaže Vladimir, pa evo ponuđenih odgovora. No, sedaj bomo videli štiri ponujene možne odgovore. Blohin, Pjatov, Ševčenko ali Rebrov. Kako se torej piše Valentina? Prvojo mi nešto zvoni v glavi. Kot pravi Ivan, nekako mi zveni v glavi Ševčenko. In Ševčenko je tudi pravilni odgovor, tokrat torej Ivan prejme dve točki, polovico izmed načrtovanih štirih točk. Ja, tudi Krešimir Karačič je slišal za Valentino Ševčenko, predno je pisal vprašanja, ni bil prepričan. Štiri točke ima torej Ivan, tretje vprašanje pa so leteči Finci. Dve točki za Vladimirja. Kdo je, poleg Pava Nurmija, najprepoznavnejši predstavnik finske atletske šole s petimi zlatimi olimpijskimi odličji, pri čemer je štiri zlate medalje osvojil na igrah v Parizu leta 1924? Kdo je torej znameniti finski atlet? Vladimir pravi, ne poznam odgovora, tudi Ivanu se ne svita. Štirje ponujeni odgovori pa so... Za Vladimira ponuđeni odgovori poda Vileritola, Volmari Isoholo, Hannes Kolehmainen ali Lasse Viren. I bude ovaj poda Ritola. Pravilni odgovor Vladimir Živković, Vile Ritola, dve točki, je imel na voljo Vladimir Živković ob ponujenih odgovorih pa prejme točko. Zlata generacija finskih atletov, ki si je pridobila nadimek leteči Finci, vsi sicer leteče Fince povezujejo predvsem s Pavijem, Nurmijem in skakalci, toda tu gre predvsem za vrhunsko generacijo atletov. Ja, tudi Vladimir je mislil, da bo šlo za smučarske skakalce, ko je slišal, da gre za leteče Fince. Četrto vprašanje. MVP finala. Misliš? Daj četiri. Četiri boda, kaže Ivan. Štiri točke, pravi Ivan. Poizkušal bo torej odgovoriti za štiri točke. Kateri nekdanji košarkar Boston Celticsov je leta 2008 postal MVP NBA finala? Če sodimo po njegovem nadimku, je vselej govoril resnico na parketu. Paul Pierce je pravilni odgovor. The Truth je njegov nadimek. Kdo mu ga je namenil? Shaquille O'Neal je bil tisti, ki je torej Paulu Pierceu dal nadimek The Truth. Legenda definitivno, Paul Pierce tada je osvojio s Boston Celticsima i naslov
Paul Pierce, ki je torej leta 2008 osvojil tudi naslov prvaka v dresu Boston Celticsov, je bil MVP. Idemo na sljedeću temu za Vladimira. Štiri točke tokrat za Ivana. Igrala sta v istem klubu. Vladimir bo tokrat odgovarjal za 2, 4 ali 6 točk. Ajde opet 2. Spet se je odločil, da bo odgovarjal za 2 točki. Previdno torej igra Vladimir. V katerem klubu sta skupaj zaigrala nogometaša Alen Bokšić in Siniša Mihajlović? V Laciju je takoj odgovoril Vladimir. Nekoliko mu je žal, da ni več tvegal oziroma da ni bolj tvegal in poizkušal odgovoriti za 6 točk. Sedaj je Vladimir pri 3 točkah, Ivan pa ostaja pri 8. Bokšić dvakrat u Laciju, Siniša Mihajlović dolgo obdobje, 6-7 let, kot pravi Ivan, u dresu Lacija oba sta postila izjemen pečat u rimskem klubu. Idemo dalje, dečki. Naslednje vprašanje, 6. Ivana, što kažeš? Tema se imenuje 2 leti zapored. Najboljša 2 leti zapored. Ivan pa bo odgovarjal tokrat za 2 točki. Ti nisi uspio pobijediti u kvizu 2 godine zaredom, ali evo možda dođeš... Ivanu nije uspjelo 2 krat zapored priti do zmage u kvizu, mora biti pa letos osvoji svoj drugi naslov, kot pravi Krešimir. Vprašanje pa se glasi, katera francoska tenisača sta leta 2003 in 2004 osvojila Australian Open u kategoriji dvojic? Katera francoska tenisača sta torej leta 2003 in 2004 osvojila odprto prvenstvo Australije u kategoriji dvojic? Niti Ivan, niti Vladimir ne poznata direktnega odgovora, 4 ponujeni odgovori pa so Lodra in Santoro, Grožon in Clemon, Mahut in Herbert ter Benetiu in Mathieu. Lodra in Santoro. Pravilni odgovor je našel Ivan, Lodra in Santoro je pravilni odgovor, točka torej za Ivana. 9-3. Ja, tule je bilo zelo težko izbirati, pravi Ivan. Mahu in Herber sta bila premlada, Benetiu in Mathieu nista osvojila zmage na odprtem prvenstvu Avstralije. Grožon in Clemen sta bila redko kdaj skupaj v paru. Še posebej v teh letih, tako da mi je ostalo pri Lodraju in Santoroju edini možni odgovor. Ivan nam je zaupal še zgodbo o Lodraju, pravi, Ivan Ljubičić ga je nekoč našel nagega v njegovi omari. In ko ga je vprašal, kaj počneš tu, mu je ta odgovoril, poizkušam zbrati srečo, ki te spremlja. Je to resnična zgodba? Vprašajte Ivana Ljubičića, pravi Ivan. Vse le mi je bil nekoliko nenavaden ta Lodra, pravi Krešimir Karačić. Upam, da ste se sprostila, dobro vama gre za enkrat, sedaj nas čaka že 7. vprašanje. U imenu kluba je tema. Vladimir pa se bo tokrat odločil, da znova vloži 2 točki. U imenu katerega NFL kluba se skriva naziv najviše cerkvene funkcije za papežem? Oba strokovnjaka tudi za ameriški nogomet, Vladimir pa po premisleku pravi, moram da priznam da ne znam. 10 sekundi. Da ne pozna odgovora. Dalje, Ivane. Ivan je uporabil čarobno paličico in prišel do odgovora New Orleans Saints. To ni bil pravilni odgovor. 4 ponujene možnosti pa so Denver Broncos, Atlanta Falcons, New York Giants ali Arizona Cardinals. Arizona Cardinals je seveda pravilen odgovor, sedaj je vse skupaj jasno. Ivan Ivković pa je šel med svetnike. Ja, kardinal je nad svetnikom, pravi Ivan. Ivan je izgubil 2 točki, Vladimir pa si je prislužil točko s pravilnim odgovorom. Ja, imel sem občutek, da bi tu lahko nasedel na tem vprašanju. Kaj ti, veš, da so kardinali dobili nadimek po ptiču? Ja, bili so St. Louis Cardinals, gre za ptico.
Tako da me je sve skupa izmedilo, priznava Ivan. Gremo k osmemu uprašanju. Kljub temu da je to šport, ki ga oba odlično poznata, pa me je presenetilo. Da si imel napačen odgovor, to da nekako sem te speljal na tanek let, priznava Krešimir. Sedaj pa osmo vprašanje za Ivana. Maskote. Tu nisem močan, tu bom šel na odgovor za dve točke. Mora biti ti bo žal, kaj ti vprašanje je res lahko. Kako je bilo ime maskoti zimskih olimpijskih iger v Sarajevu leta 1984? Seveda je Ivanu tako jasno, da to mora biti Vučko. To bo lahko vprašanje za oba. Darilni točki torej za Ivana, ki se vrača na 9 točk. Legendarne olimpijske igre leta 1984 s Vučkom. Moram da se pohvalim, da sam bio... Kot pravi Vladimir Živković, bil sam na enem tekmovanju na olimpijskih igrah u Sarajevu. Bil sem na tekmi ženskega drsanja. Jaz pa sem kot otrok dobil plišasto igračo, Vučka, ki jo imam še dan danes. Ivan ni edini. Krešimir pa pravi, jaz sem bil nekje v načrtu mojih staršev. Malo so še oklevali, a nekako razmišljali o meni. Gremo na deveto vprašanje. Poveži šport s športnikom. Ajde, opet ću dva. Spet za dve točki odgovarja Vladimir Živković. Ne odstopa od svoje taktike, komentatori Srbije. In vprašanje pravi. V katerem športu so naturalizirani Kazahstanec, Rijat Rahimov, Iranec, Sohrab Moradi in Uzbek, Ruslan Nurudinov osvojili zlata odličja na olimpijskih igrah v Riju leta 2016? V katerem športu so torej zlata odličja na olimpijskih igrah v Riju osvojili Kazahstanec Rahimov, Iranec Moradi in Uzbek Nurudinov. Rokoborba pravi Vladimir, kar ni pravilni odgovor. Ivan pravi 95% sem pri odgovoru, ampak vseeno bi raje videl štiri možnosti zgolj za to, da ne grem v minus. Ponujeni odgovori so gimnastika, boks, dviganje uteži in sabljanje. Izbral je boks, kar je napačen odgovor. Pravilni odgovor je dvigovanje uteži. V dvigovanju uteži so torej Kazahstanec, Iranec in Uzbek dobili zlata odličja. Sigurno ni gimnastika, niti sabljanje. Boks pa je bil tisti, ki je pretental Ivana. Tako Ivan kot Vladimir brez točk oziroma z minus točkami ob devetem vprašanju. Da, mislim, ove tri nacije stvarno mogu ono... Pa uz par sportov. Ja, te tri države, Kazahstan, Iran in Uzbekistan, lahko osvojijo zlata odličja v džudu, boksu in v dvigovanju uteži. Krešimir pravi, da boksa zagotovo ne bi dal v to kategorijo. Torej, dvigovanje uteži, pravilni odgovor, kjer so omenjeni športniki osvojili zlata olimpijska odličja. Vladimir je pri dveh točkah, izgubil je dve točki, Ivan pa izgubi točko, kajti... Nepravilno je odgovoril na vprašanje ob štirih ponujenih odgovorih. Na polovici smo torej dve točki za Vladimirja in osem točk za Ivana. Kot pravi Ivan sedaj za publiko, šest točk. Hrabr je torej Ivan. Kateri legendarni mađarski trener je mađarsko vaterpolo reprezentanco popeljal do treh zaporednih zlatih olimpijskih medal v obdobju med leti 2000 in 2008? Kateri legendarni mađarski trener je torej njihovo vaterpolo reprezentanco popeljal do treh zaporednih zlatih olimpijskih medalj v Sidniju, Atenah in Pekingu? Zebeš pravi Ivan, kar ni pravilni odgovor. Vladimir pa bo dobil ponujene štiri odgovore. Lahko izbiraš ali ne, zgolj toliko, da te opozorim, pravi Krešimir. Džermati, Kemeni, Benedek ali Varga. Vladimir lahko odgovarja in dobi tri točke, lahko pa izpusti odgovor, če ne ve.
kdo je to ime. Deneš Kemeni, je tako je odgovoril Ivan, toda ni imel več možnosti, da bi odgovarjal za točke. Oba sta sedaj pri dveh točkah na polovici kviza. Poslej na polovici vprašanje, kako se počutita. Vladimir pravi, nisem zadovoljen znanjem, ki sem ga pokazal. Ja, seveda, prvič nastopaš, tako da je zagotovo prisotno tudi nekaj nervoze. Izkušeni medved, kot pravi Krešimir Ivan, pa je imel precej težav in se je privoščil spodrsljaj na desetem vprašanju. Zabavam se, kar je ključno, pravi Ivan. Ali je kakšna nagrada za zmagovalca? Seveda. Krona, pravi Ivan, ki jo takole kaže. Krona je tista, ki jo dobi zmagovalec. O tem sicer kasneje, pravi Krešimir, gremo raje na 11. vprašanje. Vladimir, ti odgovarjaš. Najboljša peterka je tema. Ja, Vladimir se je že prislužil večerjo zaradi tega, ker je pristopil k tekmovanju. Nekoč mi bo to pomenilo veliko, najbrž tisti večer, ko bosta res večerjala. Za dve točki odgovarja Vladimir. Kateri hrvaški košarkar je bil uvrščen v najboljšo peterko svetovnega prvenstva leta 1994 v Kanadi, pri čemer je bil tudi drugi najboljši strelec prvenstva? Ali bo tokrat Vladimir odgovarjal neposredno, ali bo počakal na štiri ponujene odgovore? Nek bude Kukoč, da dolgo, da ne dožimo previše. Toni Kukoč pravi. Kukoč je točan odgovor, dobar pokušaj. Toni Kukoč, dobar poizkus, vendar nepravilen odgovor. Dino Rađa pa pravi Ivan in to je pravilni odgovor. Ja, zagotovo je imel hrvaški komentator tokrat nekaj prednosti. Ivan torej beži na štiri točke, Vladimir ostaje na ničli. Kukoč je bil odličen na tistem svetovnem prvenstvu, to da Dino Rađa je bil še boljši, bil je drugi najboljši strelec svetovnega prvenstva, tudi Arjan Komazec je bil odličen, četrti najboljši strelec prvenstva. Koliko 18 košov put? 17,8, 17,9, tako nekaj. 17,9 točke na srečanje je dejal pravi strokovnjak za analitiko Ivan Ivković. Vladimir pa pravi, dodal bi samo, da bi tisto svetovno prvenstvo leta 1994 moralo potekati v Beogradu, a je zaradi znanih razlogov bilo prestavljeno v Kanado. Andrew Gaste, Avstralec, izvrsten pri metih za tri točke, pa je bil najboljši strelec tistega prvenstva v Kanadi. Sedaj pa 12. vprašanje za Ivana. Na prvi in zadnji klub. Štiri točke. Kateri je prvi in zadnji evropski klub, za katerega je zaigral legendarni brazilski vratar Claudio Taffarel? Ivan pravi, en klub mi ves čas hodi na misel, a nisem prepričan. Ja bih rekel, da je Galatasaray. Vladimir bo poizkušal z Galatasarajem, kar ni pravilni odgovor. Sedaj pa štirje ponojeni odgovori za Ivana, Sevilla, Atletico Madrid, Inter Milan ali Parma. Parma D, pravi Ivan in to je tudi pravilni odgovor. Dve točki za Ivana, Vladimir je izgubil dve točki. Da, v Parmi. Sjajni Taffarel, meni je nekako ostao najviše u sjećanju iz 94. i onoga svjetskog... Taffarel nam je najbolj ostao u spominu leta 1994 na tistem svetovnem prvenstvu, pa vama? Sam sebi sam najveći sovražnik, pravi. Ševčenko sam vedao, sve tisto kar sam vedao, nisam poiskušao odgovoriti. Tudi tokrat pri Parmi, tisto česar pa nisam vedao i nisam bio prepričan, sam odgovorio u prvo in seveda izgubljao točke. Ja, neke dobre energije potrebujem, neke dobre karme, pravi Ivan in takole mahaš čarobno paličico. Sedaj pa 13. vprašanje za Vladimirja. Točen datum je tema. O mojih letih je razmišljanje o točnih datumih precej težko, tako da bi raje šel na dve točke. Na kateri dan je leta 1994 umrl legendarni brazilski voznik Ayrton Senna? 1. maj je takoj odgovoril Vladimir Živković in dobil dve točki. Vladimir se je na ta način dvignil na minus dve točki. Ivan pa je pri šestih točkah. Ja, eden najbolj tragičnih dogodkov v svetu športa, nesreča 1. maja v Imoli leta 1994. 14. vprašanje, mali kristalni globus. Ivan pravi, nič točk, v tem nimam pojma. Pa pojem.
Pojdimo potem na dve točke. Evo, idemo vidjeti pitanje, naravno. Seveda gre za smučanje, nič ne vem o tem, priznava Ivan. Pa poglejmo. Kateri pokojni smučar je v sezoni 1985-1986 osvojil mali kristalni globus v slalomu, kar je bil prvi tovrstni uspeh za jugoslovanskega predstavnika v svetovnem pokalu? Bojan Križaj je seveda še vedno živ, tako da še dobro, da ni poizkušal. Ivan, Vladimir Živković pravi Rok Petrović in to je pravilni odgovor. Rok Petrović je vseh pet zmag osvojil v sezoni 1985-1986, ko je zmagal tudi v Kranjski Gori. Leta 1993 pa je v 27. letu starosti Rok tragično preminil. Pa idemo na sljedeću temu. Pa še 15. vprašanje. Živković kaže, reče dalje, onda opet odgovori. Ne, pa mora se odgovarati. Da bude za raju. Znova je Ivan poiskušal z odgovorom, čeprav ni imel pravilne rešitve. Sedaj pa 15. vprašanje za Vladimirja. Poveži primek z nadimkom. Kateri nogometaš Leicester City-ja svojim rinkom pooseblja vzdevek kluba, za katerega igra? Kateri nogometaš Leicester City-ja torej svojim priimkom pooseblja vzdevek kluba, za katerega igra? 10 sekundi. Še 10 sekund ostaja Vladimirju. 20 sekund imata tekmovalca vselej za odgovor. Vladimir Živković pa tokrat odgovora nima. Isto kot ti je vrijeme. Ivane. Kaj pa Ivan? Vrtim nogometaša Leicestera i znam im nadimak i opet ne znam odgovor. Poznam nogometaše Leicesterja, poznam njihov nadimek, to da ne vem, kaj bi bil pravilni odgovor, pravi. Štirje ponujeni, pa so Wesley Fofana, Harvey Barnes, Mark Albrighton ali Christian Fuchs. D, pravi Vladimir. Tako je, Lisice so seveda nadimek nogometašev Leicestera. Ujel je tule Krešimir, tako Vladimirja kot Ivana. Avstrijec Christian Fuchs, Avstrijec torej, ki igra v dresu Leicestera in nekako pooseblja nadimek kluba Lisice. 4-2 za Ivana. Kot pravi Krešimir, gledal sem tekmo Leicester City in ko sem videl, da se piše Fuchs, sem seveda nekako videl vprašanje. Tako Krešimir Karačić torej oblikuje vprašanja za ta kviz. 16. vprašanje pa se glasi Rojsna država v naslovu pesmi. Za dve točki bo odgovarjal Ivan. V kateri ameriški zvezni državi se je rodil legendarni atlet Carl Lewis, ime pa se nahaja tudi v naslovu najbolj znane skladbe zasedbe Lynyrd Skynyrd. Kot pravi Ivan, ki očitno nima asociacije na Sweet Home, pošto je televizijsko vreme tako skupo, ne bi ja da previše gubimo vremena. Idemo vidjeti onda ponuđene odgovore za Ivana. Očitno niste ravno glazbena poznavalca. Florida, Arizona, Alabama in Kalifornija. Kalifornija, de. Kalifornija. Joj, Ivan. Vladimire. Ja mogu da preskočim? Možeš. Preskočim. Res da vesta veliko o športu, a nimata pojma o glazbi, to si upam trditi. Tako da si izgubio jedan bod, sada si na tri, dokladno ostaje na dva. Sweet Home Alabama je seveda pesem, Alabama pa država, u kateri se je rodil Carl Lewis. Ivana je zmedla, glazbena asocijacija na Red Hot Chili Peppers, na njihov Californication. Tudi Eagles si bi vodili u Kaliforniju, vsekakor pa je Lynyrd Skynyrd vodil u Alabama. 17. vprašanje za Vladimirja. Se nanaša na VTA lestvico. Reakcija je odlična. Vladimir je z reakcijo vse povedal. Odgovarjal bo za dve točki. Katera tenisačica iz Združenih držav Amerike je kot edina Američanka sezono 2020 zaključila med deseterico najboljših? Katera tenisačica iz Združenih držav Amerike je torej sezono 2020 zaključila med deseterico najboljših? 10 sekundi. Še 10 sekund ostaja Vladimirju, ki ne ve točnega odgovora. A danas je igrala, ne?
Sofia Kenin. Ivan pravi danes je igrala Sofia Kenin in Sofia Kenin pravilni odgovor. Novi dve točki za Ivana. Sofia Kenin je osvojila odprto prvenstvo Avstralije na začetku lanske sezone, Serena Williams pa je medtem izpadla iz deseterice najboljših tenisačic. Pa 18. vprašanje tokrat za Ivana. Zlata odličja okoli vratu. Je tema, Ivan pa bo odgovarjal na dve točki. Vprašanje za dve točki. Kot pravi Ivan, neverjetno je, kako mi ne gre. Pozabil sem na Sweet Home Alabama, še sedaj se ne more oprostiti tega Ivan. V katerem zimskem športu sta Nemca Kevin Kuske in Andre Lange vsak osvojila po 4 zlate olimpijske medalje? V katerem športu sta torej Kevin Kuske in Andre Lange osvojila vsak po 4 zlate olimpijske medalje? Ivan ne ve. Tudi Vladimir ne ve. Andre Lange, eden najboljših nemških predstavnikov na zimskih olimpijskih igrah, tako kot tudi Kevin Kuske, ali sta blestila v skeletonu, v biatlonu, bobu ali v smučarskih skokih. Bob C je pravilni odgovor. Ivan je na koncu nekoliko srečno prišel do pravilnega odgovora, ni vedel, ali gre za skeleton ali za bob, pa se je odločil za bob, kar je pravilno. Gre za velikana te športne panoge, mora biti za najboljša olimpionika po zimskih, na zimskih olimpijskih igrah. O tem področju, kot kaže, nogometna poznavalca Vladimir in Ivan nista ravno vedela veliko. Gremo na 19. vprašanje. Samo še dve temi sta nam ostali do konca. 19. vprašanje pa se tematsko navezuje na inicialke. Vladimir tokrat poizkuša za 4 točke. Atlet Amel Tuka je državni rekorder Bosne in Hercegovine v teku na 800 metrov. Katera tekačica z istimi inicialkami je državna rekorderka Srbije v isti disciplini? Amela Terzić je pravilni odgovor. Vladimir tokrat srečno do pravilnega odgovora. 4 točke je dobil Vladimir. Dobro seveda pozna srbske atlete in atletičarke, Vladimir Živković, ki je prišel do 6 točk. Pa še Ivan ob zadnjem 20. vprašanju. A pogosto je seveda več napačnih kot pravilnih odgovorov v kvizu, na kar se je obregnil Vladimir. Še zadnje 20. vprašanje pa torej tokrat za Ivana. Tema je diametralno nasprotno. Moram priznati, da nija ne znam što slijedi, zaboravio sam. Tudi Krešimir priznava, da ne ve, katero vprašanje sledi, da je pozabil. 4 boda, evo pitanje. Za 4 točke bo odgovarjal Ivan. Katera evropska reprezentanca je na svetovnem prvenstvu v nogometu leta 1994 skupinski del zaključila brez točk zgolj razliko 0-10? Desetletje kasneje pa je osvojila naslov evropskih prvakov, pri čemer v izločilnih bojih niso prejeli zadetka. Lahko. Vprašanje. Grčija je pravilni odgovor, je izstrelil Ivan. Ja, to je lahko pravi. Toda, ko si nesiguren, potem se lahko primerijo tudi napačni odgovor. Ja, v skupini z Argentino, Bolgarijo in Nigerijo so bili na svetovnem prvenstvu leta 94, ko niso osvojili niti točke in niti dosegli zadetka. Leta 2004 pa se je zgodilo ravno nasprotno. Veliko slavje Grkov na domačem evropskem prvenstvu. Ivan je torej na 10 točkah, Vladimir na 6 točkah, čaka pa nas še ključno vprašanje. Sedaj lahko tekmovalca ulagata od 1 točke do seštevka, ki ga ta trenutek imata. Vladimir si lahko privošči torej vložiti med točko in 6 točkami, Ivan si lahko privošči vložiti še več, 10 točk, če seveda odgovorita pravilno, bo seštevek točk dodan njunemu dosedanjemu seštevku. Če odgovorita napačno, pa bosta izgubila število točk, ki ste ga zapisala na list. Tako Vladimir kot Ivan sta
dok je Ivan takole tri napisala boda. Svoj uložak, Ivan ulaga tri točke, Vladimir pa pet točk. Vladimir torej s petimi točkami, Ivan pa s tremi točkami za glavno ključno vprašanje. Pa poglejmo, kakšno je ključno vprašanje. Samo en plavalec je bil na poletnih olimpijskih igrah v Rio de Janeiro hitrejši od Američana Michaela Phelpsa. To je bil Joseph Scholing, ki je osvojil zlato odličje na 100 metrov delfin. Katero državo je Scholing predstavljal in ji tako prinesel zgodovinsko prvo zlato olimpijsko medaljo? Joseph Scholing, torej hitrejši od Michaela Phelpsa, edini na olimpijskih igrah v Rio, za katero državo je prinesel prvo zlato olimpijsko medaljo v zgodovini. 20 sekund se začenja. V tem času vaju prosim za pravilni odgovor. Torej, katero reprezentanco oziroma katero državo je predstavljal Joseph Scholing? Dobil sem jedan odgovor. Dobili smo prvi odgovor. Čekam još Vladimira. Vladimire, požuri, 5 sekundi. Vladimir pa takole piše še svoj odgovor v zadnjem trenutku. Pa poglejmo. Ivan, ti si rekel, da je to Indonezija. Uložil si tri točke. Ivan, Indonezija ni pravilni odgovor. Sad bi bilo najbolje, da kažem promičbeni program, ali neću. Ja, nimamo oglasa oziroma ne bomo najavljali oglasov. Direktno bomo rekli, Indonezija ni pravilni odgovor. Vladimir na drugi strani je vložil pet točk, odgovoril pa Nova Zelandija. Tam nekje v jugovzhodni Aziji je bil doma. Tudi Nova Zelandija pa ni pravilni odgovor. Pravilni odgovor je Singapur. Tam nekje, pravi Ivan. Ivan na koncu s sedmimi točkami, Vladimir na koncu z eno točko, zmagovalec torej Ivan Ivković. Zmagovalec prve sezone kviza Tvegaj ali počakaj, ki bo napredoval torej v izločilne boje. Vladimir Živković pa se je dobro predstavil ob svojem debitantskem nastopu v kvizu. Ivan, povej nekaj. Kako si se počutil? Znova se krona vrača na glavo, spet se je okronal Ivan Ivković. Zelo nezadovoljen sem s svojim nastopom. Ne toliko s tem, kar sem vedel in česar nisem vedel. To, da sem slabo odgovarjal ob tistih odgovorih, na katere sem vedel, kaj je pravilni odgovor. Čakal sem bil tedaj, ko sem bil prepričan in tvegal tedaj, ko nisem imel pojma. Taktično torej, čista nula, na koncu sem imel nekaj sreče, tole zadnje vprašanje z Grčijo mi je res prišlo zelo prav. Tudi njegovo zadnje vprašanje je bilo lahko zanj, tako da na koncu nekaj sreče in ključno je, da sem prišel v naslednji krok. Vladimir, tudi ti kot debitant bi lahko bil zadovoljen. Bilo je veliko vzponov in padcev, ampak videlo se je, da predtem nisi poizkušal svojega znanja v kvizu. Ja, zagotovo se bom znova preizkusil, ni lahko, kajti pogosto, ko spremljamo kvize po televiziji, vemo, da ni lahko biti v vlogi tekmovalca. Popolnoma drugače je, če vprašanja spremljaš doma, na kauču, teda je veš precej več. Nisem imel nekih možnosti, tako da je Ivan imel prednost s tem, ker je poznal seveda koncept kviza. Hvala obema, hvala Ivanu in Vladimirju, pravi Krešimir. Ja, res je bilo lepo, veliko tudi ameriških vprašanj, pravi Ivan Ivković. Vselej poizkušamo biti čim bolj raznoliki in vse stranski pri postavljanju vprašanj. Hvala obema še enkrat in vse dobro. Hvala tudi vam, dragi gledalci, ker ste bili v naši družbi. To je bila torej prva oddaja prvega regionalnega športnega kviza, ki ga lahko spremljate samo na kanalih Sport Klub. Vse skupaj lahko spremljate na naših programih, na YouTube, na naših spletnih straneh. Hvala še enkrat, lep pozdrav in srečno. Zaključuje Krešimir Karačič.